Spoznajte kefirko. Odličen pripomoček za pripravo fermentirane zelenjave in sadja. Ne glede na to, ali ste izkušeni mojster ali popoln začetnik, naš fermentor zelenjave omogoča enostavno pripravo fermentiranih jedi in to kar v domači kuhinji. S svojim elegantnim vitezom je kefirko popoln dodatek za vsako kuhinjo. In ne le da izgleda odlično, ampak je tudi izdelan iz kakovostnih trajnostnih materialov, kar ga naredi okolju prijazno izbiro za tiste, ki jih skrbi za naš planet. Z uporabniku prijaznim dizajnom in neskončnimi možnostmi uporabe je to idealen način, da naredite nekaj dobrega zase. Naročite zdaj in začnite fermentirati kot pravi profesionalci.